cai! Mislim da će do zdaj kdo teh igralcev ni spoštoval, mislim da se zdaj sigurno zasluži spoštovanje, predvsem pa mi kot ekipa in mislim da se dan še enkrat več pokazal, da smo odigrali v bistvu brez dveh zelo pomembnih členov, pa so drugi naredili svoj delež in tu je še enkrat se pokazal tista kvaliteta, ki smo pokazali tudi že v prvem delu, pa tudi večkrat čez sezono,
da dejansko je ekipa tista, ki igra košarko. Jaz sem sam še enkrat čestitam in gremo naprej.